Maljetele tudi ničesar. To si treba ostati, pa reči, bravo, hvala, mislim, nekaj se je zgodilo, ker je fajn. Ker je moral fajn. Ja, to, je, to so eni take majhni spomeniki, pri katerih se je treba res ostati. Kako pa sta prišla v stik? Kako je on za, on je za tebe slišal pač po radiju ali kako? To je bilo pa, mislim, da je bilo spet v povezavi s slovensko popevko Večer šansono, ki je on tudi bil tukaj. In potem so mu rekli za me nekaj in potem me je povabil na Zagrebski festival šansono, kjer sem pa jaz že pel hrvaško skladbo, ki sem naredil Brat. Ja. In to je bil, on je bil pa nekako bedel nad kantautorji iz Jugoslavije, Milenko Šović, Jadranka Stojaković, Đorđe Balašević je bil tam, potem Zrinko Tutić iz Hrvat. Ne. In jaz iz Slovenije, po nekem ključu sem jaz padel to zgodbo in sem tam pel kot vojak, ne, v vojaški uniformi. Sem pel, v zemlji je moj vlastiti brat, v kući sem svima najavio rat. Mislio sem, da je to samo šala, a v zemlji macu ona naša budala. Ne mi tudi dar sem malo popravil, tako. In to je bil kao komad večera. In zdaj pa je Arsen bil tisti, ki je bravo Arsen, kje ga pa dobil. Ja. In potem takem, na krilih tega, sem ga tudi jaz prosil, če mi popravi te komade in je tudi veliko delo naredil z tega. Ne? Ker boh je kaj sem jaz prinesel. Ne? Ja. Ampak on je to vse tako uredil, da je imel rep pa glavo. In da je to spadalo v ekavsko, to v jekavsko, ne? Pa kjer je besede, ja, kjer je, ne. Na krilih tega sem ga potem tudi povabil, če gre z mano v London, ne. In je bil en teden v Londonu in so ga, predvsem se je izkazal za zelo duhovitega človeka, čeprav tako v prvih srečanjih je bil bolj odmaknen malo, ne. Ampak potem, ko smo pa recimo, sva naredila njegov komad, ne, jaz sem hotel enega drugega, tvoje nježne godine, ne, da bi ga. Je rekel, ma ne, prav to, zdaj, dajmo nekaj, ki ni. No, in je dal prav ta tekst, ki meni všeč, moj, Svete krave, ne. Sem rekel, pa to ima ritem, pa jo začel malo na kitaro, prines kitaro, magnetofon in sva naredila v eni uri, sva naredila komad. Ki je bil po ena očanka tošanka, ne, tudi tako malo. Tako da, in potem v London in to, in se je tist tudi zelo vrtel, ne, in je potem, ten gor imam eno pesem z naslovom Colorado. O tipu, ki gleda samo kavbojske filme pa stripe in tako. In potem sanja po noč te filme, otac njen je stari ranče, bit ću uskoro muzet, bit ću glavni u Colorado, bit ću pravi Wyatt Earp. Ja. Ne, tako. I pa tako, na, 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 ja še mu snu po Colorado. Na, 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 devojko u mladu. Mislim, ne, skratka, da sem jaz zdaj v sanjah sem ta, ne. V resnici je pa tako, ne, da kad budilnik me probudi iz sna je pa, in na posao idem s stripom pod miškom i smrznut ko neki mali vrabac, a u džep sam stavio tranzistor Philips da slušam radio Šavac. Ne? In je tudi pojem Đole enkrat do mene prišel prav. Baš bi teo da upoznat čoveka koji je rimovao Vrabac i Šabac. Tako sam se da spoznao. To su te male zgodbe. Ja.